Triglav Drive je prva mobilna aplikacija v Sloveniji, s katero si lahko znižaš premijo avtomobilskega zavarovanja. Mladi vozniki pa si z njo lahko privozijo še dodatne ugodnosti. Njena uporaba je preprosta. Uporabnik pred začetkom vožnje vklopi GPS, varno namesti telefon in zažene aplikacijo. Aplikacija s pomočjo senzorjev v telefonu spremlja vožnjo. Varnost vožnje se ocenjuje po 4 kriterijih. Upoštevanje hitrostnih omejitev, pospeševanje, zaviranje in prekomerne sile v ovinkih. Po zaključku vožnje aplikacija izračuna število pridobljenih točk z vožnjo. Z redno uporabo si lahko vozniki znižajo premijo avtomobilskega zavarovanja kar za 25%. Ker je cilj Drive-a kulturo vožnje pripeljati na višji nivo, varno vožnjo spodbuja z zabavnimi izzivi, ki driverjem pripeljejo bogate nagrade. Drive tekme pa ekipam voznikov omogočajo, da se pomerijo v skupinskih etapah. Dodatno pa se driverji lahko povežejo s prijatelji, pokličejo pomoč na cesti ter opozorijo na napake v označbah in na nevarne cestne odseke. Aplikacijo Drive je preneslo že več kot 66 tisoč voznikov, ki so v povprečju opravili več kot 11 tisoč drivov dnevno. Skupno prevozili več kot 43 milijonov kilometrov in naredili nov korak k izboljšanju kulture vožnje v Sloveniji.